Vzrok za takšno stanje ni samo v slabem stanju vodovodnega omrežja, temveč tudi v majhni količini prodane vode na dolžino vodovodnega omrežja, so zapisali v poročilu. Vse bo rešeno, ko bo tudi Suhokrajinski vodovod, za katerega upamo, glede na pogajanje tudi z državo, da bo še v letošnjem letu nadaljevanje začetega, kajti smo že začeli določen del, ki bo tudi doprinesel k manjši izgubi. Na občini ugotavljajo tudi, da je voda, ki jo načrpajo doma, precej cenejša od tiste, ki priteče od drugje, saj se je velik del že med potjo izgubi. Zato po besedah župana že z nestrpnostjo čakajo, da država izda odločbo o sofinanciranju Suhokranjskega vodovoda. Verjamem in upam, da bo v bližnji prihodnosti seveda tudi ta projekt zaživel v polni meri in da bo realizacija, če ne prej, saj do 2020 tudi končana za celo občino in ne nazadnje za cel projekt, ki vsebuje tudi 5 občin.